Kako kot Mariborčan na začasnem delu Ljubljane sedaj gledate na Maribor? Je Maribor Kalimero ali je kaj več? No, jaz sem vedno osebno ganjen, ko pridem v Maribor. To je moje mesto. Ne? Je pa malo na tem kalimerovstvu gotovo tudi resnice. Jaz mislim, da Ljubljana in Slovenija v celoti nekako se ni sprijaznila s tem, da mora imeti ta policentrizem vsaj z dvema metropolama. Ne? In tukaj mislim, da je Maribor upravičen, ko včasih opozori na to nesorazmerje. No. In vi kot izkušen politik, diplomat in tako dalje, kje vidite prednosti Maribora? No, jaz vidim Maribora predvsem prednosti v njegovi fantastični geografski legi, tudi v legi, ko gre za možnosti razvijanja nekih logističnih centrov, transportnih in pa seveda turizem. Pohorje je nepopisno velik zaklad za razvoj turizma. Se pravi, univerzijada nekako paše Maribor? Univerzijada je gotovo lahko dober dogodek, vse za svojo ceno, kot se reče, ne? Ampak prepričan sem, da bi Maribor lepo živel za takšnim dogodkom in da tudi bo.